Prehajam na naslednjo, peto točko, in sicer mnenje lokalne skupnosti o kandidatih, ki izpolnjujejo pogoje za ravnatelja vzgojno-izobraževalnega zavoda Antonija Kucler Vrhnika. Pa bi prosil gospo Vesno Kranjc za kratko obrazložitev. V mesecu aprilu je občina Vrhnika sprejela dopis sveta vrtca, naj podamo mnenje k imenovanju ravnatelja, novega ravnatelja vrtca Vrhnika. Vemo, da se direktorici, ravnateljici vrtca izteče mandat, zato je svet zavoda pričel nov postopek imenovanja, objavil razpis skladno z zakonom, prijavilo se je 9 kandidatov. Vsi člani naše komisije za volitve in imenovanja so bili vabljeni tudi na predstavitev teh kandidatov, nekateri izmed njih so se predstavitve udeležili, predstavitev je bila v prejšnjem tednu. Na sami predstavitvi je eden izmed kandidatov podal tudi odstopno izjavo, tako da je, da mi bomo danes glasovali samo o 9 kandidatih, da se jim poda pozitivno, negativno oziroma kakršnokoli mnenje. Včeraj je zasedala komisija za volitve imenovanja, na kateri smo te razgovore oziroma vloge še enkrat obravnavali. Vsi člani komisije so se strinjali, prisotni člani, no, ker niso bili vsi prisotni, so se strinjali, da se za vse kandidate poda pozitivno mnenje, ker so bile predstavitve primerne, njihove vloge pa so bile skladne z zakonom in tudi za vse kandidate so ugotovili, da izpolnjujejo pogoje. Danes naš občinski svet podaja mnenje, ki ga bomo tako jutri posredovali na vrtec Vrhnika, ker ima potem vrtec popovdne sejo sveta, na kateri pa ocenjujem oziroma menim, saj temu je ta seja namenjena, da bo svet zavoda odločal o kandidatu. Rabijo še mnenje občinskega sveta, menda pa že imajo mnenje učiteljskega zbora in pa mnenje staršev. Naj povem še to, da naše mnenje ni obvezujoče, vkolikor ga mi ne bi dali v 20 dneh, bi svet odločil brez našega mnenja. Ko bo jutri obravnaval svet to vlogo in če bo karkoli odločil, bo podal na ministrstvo za šolstvo, ministrica bo svoje mnenje podala v 30 dneh, potem pa bo imenovanje ravnatelja, vkolikor bo dokončno. Najlepša hvala. Predlagam, da združimo razpravo in vprašanja, koliko bi kdo razpravljal ali kaj vprašal, prosim za prijave. Koliko prijav ni, bi prešel kar na glasovanje, tle je nekoliko daljše to naše mnenje. In sicer občinskemu svetu, to je moj predlog. Dobre. Občinski svet občine Vrhnike daje pozitivno mnenje k naslednjim kandidatom, ki izpolnjujejo pogoje za ravnatelja vzgojno-izobraževalnega zavoda Antonije Kucler Vrhnika. Marija Tevšlič, kaj je to? Teršu. Dobro, se opravičujem, ker ne poznam. Terešuh, v redu. Frida Rupnik, Aja Trdun, Martina Žnidaršič, Martina Žnidaršič, Andreja C.B. Mandič, Katja Štrumberger, Anita Čretnik in Nataša Rijavec. Z naslednjo obrazložitvijo mnenja občinski svet občine Vrhnika na podlagi prijav za prosto delovno mesto ravnateljice podaja pozitivno mnenje kandidatom, za katere je svet VIZ Antonije Kucler ugotovil, da izpolnjujejo pogoje za ravnatelja vzgojno-izobraževalnega zavoda Antonija Kucler Vrhnika. Kandidati izpolnjujejo zakonske pogoje za ravnatelja, ter so glede na predložena dokazila usposobljeni za upravljanje funkcije ravnatelja vzgojno-izobraževalnega zavoda Antonija Kucler Vrhnika. Prosim za glasovanje. Najlepša hvala. Ugotavljam, da smo soglasno potrdili ta sklep.